Yeah.
Fala-lhe pra conta, que eu consigo pro Jutsu. Gronka, tu mi bil dos, hoće slišat več od vas danas. Gronka, kako se počutite danas? To je bilo i boš. The gaping! Rise! Love! Serious! We'll be right back.
pokrijet ogrom. Ja sej, ne dovrnav, pjam ti zun. Stopati en korak ali pa dva naprej, iz prve vrste, srednje, zadnje, ni važno, hočem vas videti bližje, Gronka. Korak, korak.
Na tej točki bi se rad še zahvalil Dick Lestrejci za povabilo na ta koncert in čestito ob izidu odličnega albuma. Njihove zadeve, splošno rec, lahko kupite tamne. Naš delo lahko dobite ravno tako, majce od Dick Lestrejci, naše majce, videni. Podprite to našo sceno, ki je zadnjih par mesecev jebeno krvavila. Naslednji komad je za vse vas, ki ste danes prišli. Sijat! Jeja! Prešce! Meja! We'll be right back.
roka. Čas se zaključujemo. Stvarnike ne imamo za pokazat našega prihajajočega prvenca. Tole zdaj je naša zadnja prilika, da mi pokažete od prve vrste do zadnje vrste. Vas hočem videti v gibanju za tale komad. Thank you.
Ljubavi.